Lepo pozdravljeni v intervjujih z Matejem Pušnikom, kjer se Matej Pušnik pogovarja z različnimi stand-up komiki in skuša odkriti, kaj je skrivnost do dobre komedije, kljub temu, da globoko v sebi on že dolgo ve, kaj ta skrivnost je. Nisem še rekel, da nima pojma, zato da raziskujem. Dobar dan, danes se pogovarjava s stand-up komikom, improvizatorjem, povezovalcem, igralcem, Nidani, Rok Bohinc, živa. Živa. Rok, kako si? Dobro, sem v redu, pa ti? V redu, v redu. Imaš kakšne sestanke danes? Ne, nastopam zdajle. A, bravo. Mislim, hvala. Po temu nastopu, mislim, po temu pogovoru grem še na en nastop. Cool. Kaj pa nastopaš? Danes z Jušem Milčinskim nastopava impro za, rad bi rekel, epileptike, ampak ne gre za epileptike nastopati, ampak za ljudi, ki so v društvu, ki imajo epileptike, nekako so povezani z epileptiki. Nisem siguran, ker naberem dobro mailov. Ja. Tako da, ja. Pa to imaš impro pol? Impro, ali povezuješ? Ja. Aha, impro. Ne, impro je. Za 15 minut greva tja. Pa se mora takaj pripraviti to, na te teme, ali sam to improvizacijo leti tako in gremo? Povejte besede. Več ali manj je tako, da vedno je on, s katerim se dogovarjaš, on ima malo več informacij. In zdaj, če je to Juš tudi vse zadeve zelo lepo posreduje do mene, te glavne informacije so predvsem za koga nastopava, kar sem jaz očitno da pozabil, pa kako mora biti oblečena, pa kaj približno bova delala. Tako, ni neki ful pripraveno. Cool. Ful si bil aktivno te šil, ne, ti stoč, yeah. Pa učil si in stari video sem te, sploh nisem vedel, ne, na televiziji stari ste imeli proper oddajo skeči, neka OF, kao. Sožilna fronta, ja. To še vedno poteka. A še delate to? Ja, ker to so nek ful star posnetki, tako 2 let na YouTube varianta. Ja, sem to, mislim, to ni to edina stvar, ki sem jo delal na RTV, ampak ja, imamo v bistvu mladinsko skeč serijo, jaz jo zdaj, mislim, da 1 let približno tudi vodam, oziroma sem eden od 2 voditeljev in ja, načeloma so skeči na določeno temo, hodaj, sožilna fronta. Mislim, super za pogledat, drugač tako. Na YouTubeu so vse stvari. Pa se tudi na RTV, lahko dam link od spodi, je naroč ja. Nek page, ne? Ja, res je, arhiv RTV Slovenijo, sožilna fronta, vse oddaje za nazaj, ito. Top shit. To je ful lepo videti skeče stari, pa tak skritje, ne? A to folk, mislim, ve za to sploh? Ja, načeloma smo na televiziji, ampak smo tudi na RTV-u, tako da veš, pol je vedno, koliko ljudi zdaj ve za to zadevo. Tako je, moji prijatelji pa moja družina me zelo redno spremljajo, tisti, ki se mi še niso naveličali, pa imamo tudi dostop do dosti mladih, pa če gledaš televizijo, mislim, da smo vsako drugo soboto 5 do 11, nekaj tacga, takrat nas vidiš. Pa 2 ali 3 ponovitve v tednu, ampak drugače pa lahko, da res ne poznaš toliko te oddaje, zato je, ker le konc koncov fuljenih oddaj, fuljenih vsebin in na YouTubeu in na TV-ju, pa načeloma RTV ni glih tako najbolj gleda na televizijo v Sloveniji. No, na promociji tudi bolj malo delajo, ne? RTV nasploh, mislim, da je kar malo švoh na tem področju, ampak imamo pa mi Neža Prah Seničar, je punca, ki je v bistvu sovoditeljca. Ona je ful dobra v temu. Ona toliko na hard dela. Mi imamo zdaj okrog 6 tisoč subscriberjev na YouTubeu. Nice. Kar je za RTV za začetek, razmere. Stari. Ja, mislim, za začetek spet, 3 leta smo že. Aha. Ja. Razumem, a veš, glih to je problem, ne, ker noben ne ve v bistvu, da to delamo, no, tako da, oziroma zelo malo ljudi. No, upam, da bo zdaj kaj več folka to vedelo. Jaz upam. Stari, ali, misli, te izkušnje so kar hard, ki jih dobivaš tisto kamero, mislim, tist, kar sem videl, je tako, stari, ne, hard, ja. dober. Ja, se veš, da to ni bila moja ta prva oddaja, ne. Ne, nimam pojma. Se pravi, so bolj tako zelo sproščeni intervju. Zelo sproščeni. Jaz sem pred tem delal tudi oddajo Razred zase, ki je bila ista ekipa, recimo scenaristka je ves čas Urška Mlakar. In smo delali v bistvu tudi eno mladinsko oddajo, kjer smo bili pa mi ves cajt na eni srednji šoli. Pa smo tudi imeli tako, del je bil pogovorov, pa vezani so bile na določene teme. Tako da jaz imam, pa še pred tem je bila oddaja dolg čas, kar je pa grozen. Tako da jaz imam več kot 10 let izkušen z RTV-em. No. Wow. Ja, tako, sploh ne s televizijo, z RTV-em, kar je, to je tako, kar pa pasja leta, tako imaš pol, ne vem, 70 let izkušen za eno televizijo. Ja, Tore, to je nice. A si bil tudi na radio, kdaj ti aktiven s tvojim glasom? Ja. Odlično, a je bil to Radio Kran? Mislim, nisem bil prav tako, da bi bil ful aktiven, ampak delali smo recimo radijske reklame, to je tako, še vedno kdaj naredimo. Kaj smo pa delali v bistvu?
Ja, na Radio Slovenija prvi program smo delali oddajo Slovenskih 13, ki je bila v bistvu kombinacija impro oddaje pa skečev nekaj tacga in je bilo 13 oddaj, ki se je ukvarjal, mislim, da je bilo 13 slovenskih grehov ali nekaj tacga in vsaka oddaja bila eni, o eni temi. Cool. Mislim, to je the best, stari. Ne, te izkušnje. V bistvu pa si ful hmalo v svoji komični karieri začel delati za televizijo že. Ja, po moje, da... Ško je bilo? Mi smo bili, se pravi, 2 let šile, pa smo šli pa, večina, ki smo bili na Kranjski gimnaziji, smo šli pol živeti v Ljubljano in smo v roku 2 let smo bili vsi nekaj časa že v Impro Ligi. Uh-huh. In pa, mislim, pa jaz sem bil šel v Gorila teatru, oziroma jaz pa stare, pa še ne par ljudi. In pa smo v bistvu po 2-3 letih me je klicala Ana Marija Mitić, ki je takrat, uh-huh. mislim, da glih ni bilo več, tega štafete mladosti ni bilo več in potem je bila glih ta ideja, okay, da gremo narediti eno novo mladinsko oddajo, kjer je prišel dolg cajt, kar res ni bilo... Domen na stomen pač, ok. Ja, in pol naslednja zadeva je bila pa tako, ki smo bili pa z Urško Mlakar pri Gvirila teatru, pa nas je ona ene par potegnila v razred zase in tako naprej pa delamo. Tako da ja, manj kar izkušen. Naj, stari, kdaj v te časovnici pa recimo se začel zanimati za stand-up komedijo? Pred tem. Takrat, ki je bilo... Jaz mislim, da... Fakt, zdaj ti ne znam točno v letih povedati. Pred 2 letom si rekel, pred 10 letom. Ja, pred 2 minutama verjetno. Ne, pred 2 letoma gledal sem nekaj tvoje stare intervjuje, mislim, bral tvoje stare intervjuje, nek gorenski glas, pa tle nekaj na RTV, jaz bil ponočni gost, pa tako. Ja, nekaj te zadeve. Ne znam ti točno povedati, ampak mislim, da je bilo zelo malo po srednji šoli, smo začeli stand-up. Mi smo itak, primarno je bil impro, pol nam je tako impro, nam je dosti dogajal in smo si sami začeli rihtati nastope. Pol po ene, kaj se vem, 3-4 nekaj tacga let po srednji šoli, smo pa tudi, je bil pa Valič je organiziral v Kudu stand-up in stare se je prijavil tja. Jaz sem ga šel gledati kot dober prijatelj in sem ga podpiral tudi. In pa si rekel, to znam tudi jaz? Ja, rekel sem, ja, mogoče bo šlo. In pa smo probali dejansko, v Kranju smo naredili, pa smo pa tudi na Metelkovi smo nastopali. Tako da ja, se pravi, jaz ne znam ti tega zračunati. No. Čak, sam tok Metelkova, tudi tam, ki je bila še Gromka stand-up scena? Ja, v Gromki smo nastopali, ja. Oh, stari, pa je to hvat, ne? Kaj da? Je kar že lep cajt nazaj. Ja, zelo dolg. Sam, jaz nisem bil stand-upu ves čas tako aktiven, ki mi je malo moril, ki nisem znal zares pisati stand-upa. Evo, bravo. Zdaj pa lahko poveš le mladim nadobudnim komikom, ne? Uh-huh. Ko je prevagal pol tehnico, da si rekel, evo, zdaj pa še stand-up. Kaj? Nimam pojma, stari. Ne vem. A si trmaš človek po narav, ali si rekel tako, fakt, to se treba naučiti, to ne treba nekaj noga sprobati? Jaz zelo hitro obupam nad stvarmi, tako da se mi ne da, če tako je malo preveč napora. Ne vem, kaj je bila fora. Pa moja datono, da je folk se je začel s tem ukvarjati in res so bili dobri v temu. No. Pa če že gledaš, dobro, sicer je tudi neka nerealna pričakovanja, sem imel malo, gledaš ti na Perico, v bistvu že starej je dosti hiter, tudi kar dober postav, ne. In pa je bilo tako, ok, v teoriji bi jaz tudi to zmogel in pa je bilo pač toliko enega YouTube-a, kakor sem jaz pogledal s temi stand-upi, pa prebral sem si kakšne članke, pogovore z ljudmi in pa postopoma priješ v en ta drill, plus nekje vmes smo tudi začeli pisati za Vit in Pero Show, uh-huh. In ti se pa potem zelo direktno naučiš enih stvari in ti je tako, ok, vse ta znanje lahko uporabljam, tudi več smo nastopali impra, več je bilo enega povezovanja in vse cajt v bistvu ugotavljaš, ok, kakšne stvari morajo biti pa tudi napisane, zvadane, premišljene in pa začneš to delati. Ni pa prav tako, takrat sem se odločil, da bom delal in takrat naprej delam. Cool. Podobno je tudi Sašo rekel, stareh, kakor smo se pogovarjali, ne, tam, kako mi je dobro nazaj. Rekel, dokler za sebe pišeš, kljus malo odlašaš, ne? Pa, kakor pa pišeš za nekoga, ja. Pa je pa pač urnik in delavnik in gremo. Točno to. Si kje razmišljal, da bi za sebe začel tako pisati, kakor si pisal takrat za druge? Ja, ves čas razmišljam o temu, ampak nikoli pa ne realiziram zares tega. Imaš tako polno življenje, da pač je bi ga ja, sajta, ne? Ja, ne manjka mi zares. A veš, v bistvu vse smo materialno, imam jaz dovolj, da bi... Jaz zelo suvereno lahko nastopam stand-up, pa delam 20 do 30 minut ves čas, ampak je pa tako, ne, si pa sam tudi želiš, valjda, nekaj novega narediti, pa imaš... Tako, pač vedno imam ideje,
kaj je bilo zanimivo, s čim bi se bilo meni zanimivo ukvarjati, kar je bilo mogoče tudi zanimivo za publiko. In potem sem tako, ne vzamem si za res cajta, da bi to delal. No. No, zdaj mi pa ušla beseda iz glave, črn humor. Ja. Črn humor, to si ti dokaj pozno na njega prešal tu. Na začetku se te spomnim, jaz bil tak nice guy. Jaz sem še vedno zelo nice guy. Ja, se si, ne, ampak tako za črn humor, ne rabiš malo tega attitude dati noter. Ne? Ne vem, a se ti zdi, da to drži? Se ti zdi, da samo bolani ljudje delajo? Nikakor. Vsi ljudje so bolani drugače. Samo eni bolj skrivajo kot drugi. Okay. No ja, ja, v to kategorijo pa spadam, ja. Zelo dobro skrijo. Rekel sem malo psiho. Ne, nisem. Mogoče majhen, tako ga pa vsi, ampak... ne, škaj, nisem... itak je tudi moj črn humor je načeloma... je do neke mere zelo premišljen, zato ker karkoli je bilo tazga grozenga, nekaj, s čimer se jaz recimo ne bi zares strinjal, sem dal ven. Ne. Jaz vse stvari, ki jih govorim, so na ta način, da mi jih ni neprijetno govoriti. A veš, nič ni grozenga, ampak je vse pač en tak zanimiv twist, ena taka poanta ali pa kaj tacga. Se pravi, če bi prišla stara mama ali pa... Gospodu pomoda. Ah, že jo. Intervju snemava, ja. Že jo. Ja. A da se sam pogovarjava. Ja, da sem zelo še ne videl, da je bila ta mala kamera. Ja, da. To imajo še tam čez sesto, pa RTV. Gospod je mislil, da se igrava, da snima. Ja, malo vadva, jebi ga. Ampak ne, se pravi, tvoj material, prvič, ko ga testiraš, ne, ampak tudi črn humor, ko imaš narejenega, bi povabil na ta dogodek starše, ali pa stare starše, če upam, da bo še žive. No. Ja, na črn humor... Ali bi jih rad videl v publik, ali rajši ne? Tako. Ne, mislim, rajši ne, načeloma. Ne sam na črnem humorju, tudi na mojo normalno stand-upu jih ne bi rad videl, ker govorim zelo osebne stvari in mislim, da je bilo vsem zelo nerodno, no, če bi... Pa so te že prišli kdaj gledati, ne? Ja, ampak zelo na začetku, pa no. Takrat, ker niso bili dobri nastopi, toliko. To je odlično, tam je super, ker se da še testirati. ne, vse glih to. To je ful dober nasvet za mlade komike, tako pač zdaj ful mladih starih, ne, tako da so pač prišli pri 50-ih malo probavati, ampak tako so stare 14 lega. Ja. In valjda jih starši okrog vozijo, ne, pa jim je kdaj kaj narodno govoriti, ne. Mislim, načeloma je vse, ne, itak. Ja. Vedno je treba, je zelo pomembno ta zadeva, da nikoli ne govoriš čiste resnice, vedno je nek tvoj twist na to zadevo, tako da tudi vedno, kad delaš nek stand-up, mislim, da zelo pomemben nasvet bi bil, da ne govoriti o ta pravih ljudeh, vedno je tako, okay. Tudi če rečeš moja mami ali pa moja punca, ne misliš zares čisto točno ni. Ne zdaj kar direkt preslikati stvari, ampak malo moraš karikirati, malo pretiravati, da se nekdo res ne najde v tem. Mislim, lahko tudi v bistvu, zagabane se. Delite, kar hočete. Točno to, ja, točno to. Ampak za humor, ne, je pa važno, da kdaj kaj dodamo, tudi ker morbit ni res, pa združimo tri osebe v eno, zato da so pač bolj komične. Ne? Ja, nujno. Ni, ja. Mislim, sej dost stvari je resničnih, ampak realen svet ni nikoli toliko smešen, kot pa tis, kar ti dodaš zraven. Pa tudi, a veš, sej vedno, kar pripoveduješ ti zgodbo, vedno dodaš eno stvar in večkrat, kar boš povedal to zgodbo, vedno jo boš mal popravo, ne? Vedno bo mal drugač, tako da tudi v resnici tega ne delamo, zakaj je pol na stand-upu, kar govoril samo resnico. Pa si bil kdaj ti kaj drugega kot sam storyteller? Bi sem se delal tudi one-linerje, si se sprobil različnih vrst humorja? Vse sem probal. Mislim, vse sem probal. Probal sem one-linerje. Še vedno jih probavam, zato ker je ful dober način, kako na hiter način dobiš publiko na svojo stran, pa na hiter jih nasmiš. Tudi recimo jaz sem ful ogreval publiko na RTV-u ali pa na Pop-TV-u in tam nimam jaz zdaj cajta zgodbe povedati. Tam sem daš stavko in to je to. Potem v bistvu bilo pa dostkrat, da en one-liner tako malo razvijaš, dodaš še kakšen one-liner zraven in pa kar nekrat nastane daljša zadeva, pa zgodbo okrog tega napleteš, ne? Ker temu pa lažje sledimo. Ja, ja, pa še ljudje se te bolj zapolnijo. A bi povedal še malo, recimo zdaj, ki si glih v tem, stari, danes mi besede letijo ven z glave, to je prav čudno. Ne. A te jaz kaj vprašam? Ne, rabiš, ampak glede tega... no, ko odpiraš za druge šove, ne, ko, pač ogrevanje publike, oh, for fuck's sake. V glavnem, ogrevanje publike. A bi povedal tle v kamero folki, kaj glede ogrevanje, kako to sploh zgleda, veš? Ker folk se nrba si ne predstavlja, doma gleda televizijo in pride tam nek voditelj in vsi so že vodno spidirani in gremo akcija šus, ne? Ja. V realnosti pa je to tako, da? Preden pride ta voditelj,
si ogrevalec publike, kot ogrevalec publike si ti tam in takrat ti ogreješ publiko, jih nasmiš, jim razložiš pravila, vse te stvari in ti njim razložiš, da vsakeč, ko voditelj pride ali pa vsakeč, ko ti recimo mahaš ali pa kaj tacga, takrat se morajo oni odzivati na to. Tako da vsi odzivi publike so fake, dostkrat je tudi posnetek, ko ti snemaš publiko, ko jih prav rečeš jim, ok, zdaj bomo snemali reakcije, naredite reakcijo in pol kadarkoli ti v oddaji manjka ta, jo daš noter. Ne. Pa še vmes med tem, po tem, ko narediš ovoco, pa recimo, ne vem, breaki za pauzo oziroma za oglase, breaki za pauzo, breaki za oglase, ali pa gre kaj na robe in takrat pa ti spet oskočaš zraven in takrat si pa ti mašilo, tako da ima publika konstantno eno energijo zraven. In zdaj, tis, kar mi delamo v Sloveniji, je po moje, da bistveno drugače, kot tis, kar se v tujini dela, ker tam so res tako un, res so naspedirani, oni so res tako proper, ne vem, nisem še noben, oziroma enkrat sem gledal ene posnetke in folk je tam kar dost na power, pa ni za res minute tišine, medtem, ker tukaj v Sloveniji pa ful baluizi. A si gledal Crashing slučajno serijo? Sem, prvo sezono sem pogledal, ja. Ajej, no pogledaj še ostale, ki ja, no, na tri enkrat tudi ugrevalc, ne? Ja, ja, vem, tam na eni oddaj, na enemu talk show. Ja, no, ampak tam je recimo, tam je ful več stand-upa, kakor ga je pri nas, ne? Zato, ker pri nas je ful starih ljudi, res, res velik, pa vedno je ista publika. So, ker so, pri nas je dejansko kultura ljudi, oziroma skupnost ljudi, ki hodijo samo na te oddaje, in pa imaš vedno ene in iste obrazene, tako da tudi ne moreš delati glih vsega na ta način, ampak moraš malo neke zabavne štose delaš. No, tako. Ja, pa se, a delaš kaj crowdworka pol tudi tam s temi ljudmi? Ja, ja, mislim, večinoma je to, ne, večinoma je v bistvu pogovor, ne, zato je, ker ne moreš delati, až imaš te neke ogrevalne fizične vaje, da nekaj delaš neke valove ali pa s prsti trike ali pa hetanzga. In to je ponavad na začetku, pa imaš, da zvadaš aplauze, potem gre kakšen one-liner skozi, drugače pa načeloma se pogovarja z ljudmi. No. Tako da večinoma crowdwork. Cool. Se pravi, improvizacija ključna za ogrevalca. Ja, ja. V bistvu eno tako zanimivo pravilo je, kot ogrevalc publike se mora zelo hitro zavedati, da ti si tam ta zadnji lulek. Ne. Vsi ostali so ful bolj pomembni od tebe in ti moraš biti pripravljen govoriti joke in kad ti oni reče, ok, snemali bomo nehati sred joke-a in nič stran, da se pol snema naprej. Tako da je ena taka posebna mentaliteta za tem. Pa mal se navadaš, da tudi, lej, nič ni hudega, če se te ljudje nasmijo, ker je en bigger cause za vsem tem, kar delaš. To je v bistvu ful dobra lekcija, ker stand-up se tudi mene še kar, ne, kdaj je groza. A veš, ko imaš dober joke, ko veš, da dela, pa folk se ne smeji, ne, ni reakcije. In pol tuhtaš, to pol ni dober joke. Ja, ne, fora tem, da drugač joke dela, ne, sam si zajebil, neki pač si ja, zajebil. Okay, ja, da kdaj funkcionira, ja, kdaj pa ne. Ja. Ne. Pa recimo, da imaš nek material, ko ti dela, ti ne dela. In to opažam sploh pri mladih komikih, ne, vsej, jaz sem tudi mlad komik, ha, čeprav star so let, da jih je strah tišine. Ja, to razumem. Ne vem, kaj je zares vprašanje. Vprašanje pa to, kako si ti prebrodil ta strah pred tišino? Ne vem, če sem ga zares. Ne vem, če zares lahko prebrodaš strah pred tišino. Bolje ne smeš se s tem zares obremenjevati. Mislim, da sta dve zelo pomembni zadevi sta. Ne smeš zdaj s to mentaliteto na odr, kaj pa če se ne bodo smejali. Fak je, pač probavaš, stand-upper si vedno je ta možnost. Drug po mojem, da dosti pomembna zadeva je pa, da če se ti to zgodi, imaš pač različne mehanizme, probi ne zamrznut, če se da, če zamrzneš, pač sorry, to je bilo vse, grem dol. Ni fino, da greš tako, da greš ful hitro naprej. No. Kar jaz dostkrat naredim, oziroma dosti folka naredi, ki ni tako odziva, greš pa kar, no, kogarkoli, pa gremo na naslednji joke, ampak v resnici folk dostkrat trab kakšno sekundo, da dojame joke več, kot pa ti upaš. Oziroma različne publike različno hitro dojamejo joke. Drugač, ful dober recept je pri slovenskih komikih, da tudi na glas pove, ta joke pač ni šel skozi. Ja. In pa se folk sprostija, več se nasmijo, ja, in gremo dalje. Ne? Ja, to je res. V bistvu to je neko itak razbijanje tenzije, kar je dosti pomembna stvar pri humorju, tako da to je ful dobra stvar, da jo imaš, ampak to je bolj kot backup, zato ker nastop mora biti še vedno dober, ne? Ker folk je dal denar za karto. Ampak moram pa vedeti, da če mu vsi to delali ves čas, pol... Je ne mora biti tvoje show sestavljeno iz tega, no, to ni šlo skozi, no, to ni šlo skozi, in mislim, to ni šlo skozi. Lahko bi bil, namest open mic bi bil, no, to ne šlo skozi ime večera, ne, tako da...
mora biti kak no, modern komik, pozabi na punchline. Ja. Te metakomiki. Ja, pa da sam nastal. Bo Burnham sem slišal enkrat, da se omenil. Bo Burnham. Ki sem ga omenil? Kopoven, stari. Je to ti pol, tudi jaz ne moram povedati. Ja, verjetno, enkrat, da ti je bil, ne vem, a so te vprašali, kjer ti je kul komik v tujin, v Sloveniji si rekel, da ti je bil Perica. Še vedno? Tujines pa rekel, ja itak, se car, ampak v tujines pa rekel, da je Bo Burnham, ne? In on je tak mal metakomik, kakve stvari, ki jih dela, tudi niso nujno smešne na prvo žogo. Ne? Ja, to drži, ampak načeloma, kar je meni prbol všeč je ta moment, ko prideš od tega, da ne govoriš samo joke-a, ampak da joke poveš tudi na drug način. Ne? Ja. Ali glasba, neka ta meta vidik v bistvu, kar koli tazijo. No? Zaradi tega, ker on ima tudi, to drugačen pristop tudi delanja stand-upa, v bistvu, ker pri njemu je res že predstavane, on res ima zamišljeno celotno zadevo, kako bo kaj funkcioniral in toliko različnih elementov, da tudi, pri njemu ni tega, no, to pa ni šlo zdaj skos, ne. Pri njemu je vsaka stvar točno zamišljena, kar je iz tega vidika zelo dobro, no. Je zelo nekaj posebenega, ampak načelno pa se itak, se tudi ful drugih komikov je, ki so vrhunski. Cel kup. Za en par mest, tako sem se pogovarjal, so me omenili tam okrog 5. do 7. leta, ljudje prime, da bi napisali svojo uro. Aj, tebe je že kaj prijel to, zdaj si pa malo ležal v komediji. 5. do 7. leta, ko si star tok, ali ko tok cajta že delaš s tem, da? Ja, ko si star pri 5. letu, razmišljaš v tem, da še eno uro nekaj počel. Da bi kar negli, negli. Ja, da bi s tem štartov bilo zanimivo. Ja, sem razmišljal o tem, ampak po moje, da mislim, ni, vedno moraš razmisliti malo tudi o temu, zakaj bi pa to šel delati. Ne? In iz tega vidika, da bi bilo tako eno koherentno, eno urno celoto, to bi mi bilo zanimivo narediti, ampak iz tega pa pač, da bi pa s tem nastopil, pa da bi več denarja s tem zaslužil, pa malo ne vidim zares razloga, ker kdo da fakt pa sem jaz, da me bojo zdaj ljudje prišli gledati, pa dejali ful denarja za karto. Tako da bolj neno za enkrat. Mislim ful denarja, za eno pošteno pico denarja, ne? Ja, sam je, v poplavi stand-upa pa vseh drugih impro komedij, ne? Ker zdaj v tem trenutku ti ne trguješ samo, da mora reči, z enim stand-up nastopom, ki je pač, ne vem, kjerkoli že, ampak ti tekmuješ z vsemi stand-up predstavami, plus z vsemi monokomedijami, plus z impro predstavami, pa verjetno je še kakšna ta zadeva, ne? In folko je tako, v Ljubljani imamo dve do tri stand-up predstave na teden, ne? To je že ful, ne? In folk se tudi malo prenaje tega, in zdaj moraš dati nekaj drugačnega, moraš biti nekaj posebenega in takrat je pol folk pripravljen malo boljšo pico, da stran pa tebe pri gledah. Kdaj si bil pa nazadno Tržič? Ja, z improvno predstavo smo nastopili po mojo do novembra. Ne, mislim tako nasploh. A veš, če pogledaš plakate, a je tam enkrat na mesec sploh kaj tazga, da bi folk rekel, aha, to je pa komedija, gremo se smejati. Ciljam na to, da, tle v Ljubljani res tega je ful, ne? Ja. Ampak v manjših krajih, ker Slovenija je pa, hvala Bogu, zelo, zelo dobro razpršena, pa obstaja nek potencijal nrbrž, ne? Ja, ja, zagotov. Sam, tudi v Tržiču. In so tudi ljudje bolj hvaležna publika, ne? Ja, sam, vseeno imaš po manjših krajih tudi neke kulturno-umetniška društva, ki tudi organizirajo te stvari, a štimaš vseeno, jaz mislim, na eno predstavo, na eno malo večjo vas oziroma mesto. Tako da, vseeno malo, pa recimo se tudi v Tržiču, februarje za Valentinovo nastopajo Bergant, Papič pa Stare, pa recimo mi smo, až tako, tudi ne morajo si zares prvošati v tem smislu, da bi zdaj kar vsak mesec bi imeli 2-3 nastope, ne? Pa Valič je v pomoč, da decembra, pa Slovenec in pol, pa Kuzman, je še vedno po mojo, da sta tudi v teh manjših krajih, sta po dve stand-up predstavi na mesec, no? Ali pa mogoče ena zihar, no? In pol je tudi, folko je pa dosti vse en zdaj, a je tam vsak mesec ali vsak drug mesec, imel bo bolj feeling, pa se smo glih kar to gledali, ne, ta stand-up, ne, tako da, po moja. Kaj pa pol vidiš sebe, če recimo zdaj v nekem srednjem roki namisliš glih neki vstop na ta trg s predstavami, ne? A se vidiš še naprej kot voditelja, povezovalca? Ej, v bistvu jaz sem pogruntal, da je en tak zelo lep presek vseh teh stvari, nekaj, kar meni zelo odgovarja, zato da se ne dolgočasaš zares nobeno stvarjo. Jaz imam tako, imam ene 4 stand-up ali pa maybe 3 na mesec,
pa je 2-3 impro nastope ali pa malo več, dve povezovanji, snemanje na RTV-u, itak imamo v Kranju še društvo, s katerim delamo ful različnih stvari, a veš, in je tako... A ta Kut Kiks ali ja, kaj drugega? Ja, tako je, Kut Kiks. In mi, a veš, in imam tako toliko enega dela, mislim, jaz nimam nobenega drugega joba, to je, to je moj primaren... Mislim, hvala Bogu, se že to je dost, ne? Ja, mislim, ne je mogel pa moja da delati še ene službe pa še tega. No. Tako da, ja, bolj kombinacija vsega, veš, pa pol nekako upaš, da ti res, da ti uspe, pa da ti ljudje sam več denarja mečejo v faco in si ti tako, ja, dajte mi to, veš. Sem bil so denarje, da. Mislim, fajn je, da so položnice plačene. Pa. Ja, to je kar ta glavna zadeva, veš, kaj, če ja. Ne, ampak ni, itak, ful je žur to delati, normalno. Sem se že toliko navadil tega, da zdaj to toliko bolj služba, da, a veš, užitek je bolj takrat, kaj nekaj novega probavaš, pa ti je tako, je to zdaj malo adrenalina, ampak ostale stvari so pa, male, dajte mi ta denar, no. Oh, to je vas cvet. To bo en zrezo, stari po objavu, nek. Ah, the best. S časom mah cajta malo še, kot reka. Lej, bomo videli, da reč pa moja, da je tudi, jaz mislim, da je ogromno enega, ogromnega potencijala je v bistvu v temu, česar pa mi še ne delamo. A veš, na ta način, kot, lej, se pravi, zdaj vsi delamo, oziroma zdaj je bilo obdobje, ki so vsi delali pač uro, ne, so delali pač neke svoje predstave. Pa je bilo to pač neko združenje ali pa kaj tacga, ali je bil pa samo en človek, ki je delal eno uro, pa je imel še dva ogrevalca ali pa kaj tacga, kukorkol, vse te zadeve še in to je bila ena stvar, ne. Ne smemo pa pozabiti, da pač se ne dolgo nazaj so bili tudi skečoholiki zelo aktualni, ki so delali skeče, pa Žerjal dela v bistvu dost vloga s tem bednikom, pa mu gre tam ful dober. Ne. Kar je spet, a veš, noben ni zares šel delati še teh skečov, ne, pa noben ni zares še dodatno vlogo razen Žerjala, ne, tako da že tukaj je dost prostora. Maš, ne vem, se folk dela podcaste, ampak až kaj se pa še da narediti, a veš, še kakšen prostor, točno to ne. Ful. In je v bistvu bolj vprašanje, kaj pa je ta zdaj, ta neodkrit potencijal, s katerim lahko ti, v katerem si pa ti lahko taprl, recimo Pižama, ki je naredil to knjigo, ne, noben drug ni naredil nobene knjige potem, noben od komikov, ne, pa bi lahko vredno kdo kaj napisal še, ali sploh v tem formatu, ki ga Pižama dela, ki ni zares neko leposlovje, ampak je bolj različni joke, ne, tako, možnosti je ogromno, ne. Res, res, a poznaš Andrew Schulza, mora biti? Koga? Andrew Schulz, če že kdaj slišal, en Američan. Zdi se mi, da ne. Tip dela posnetke, svoje posnetke kao vlog, ne? Se pravi, tist, ko niste glih pismen o tem, to so neki dnevniki, seveda dela zabavne, vmes ima izseke iz svojih nastopov in s tem v bistvu privablja folk in predaja karte. Recimo, ne? Ampak tukaj je nek cilj, zato ker predaja karte, ne? Da bi delal vlog, recimo to, kar res delam, brez veze praktično, ne? Zaradi tega bi mno prišel gledati moj stand-up, ne? Ampak nekaj moraš imeti, da preusmiriš ljudi nekam, ne? Razumem, sama veš, se ni, ni nujno, da je tvoj namen pripeljati ljudi na tvoj stand-up, ne? Ker realno gledano ti se s tem učiš ful, ne? Ti pogruntaš pač, a veš, in kar se tiče čistega audio-video produkcijskega vidika in kar se tiče stand-upov, ne? Zato, ker ti se pač, ti si eden izmed redkih ljudi, ki se je zdaj pogovarjal z vsemi stand-uperji v Sloveniji oziroma z večino. Ja. In ti zdaj veš, od ta novih, do ta starih, od ta dobrih, do ta slabih, rima. Kaj so, a veš, kaj so striki, ne? In ti imaš vse zasebno predavanje in ga daješ gor in ti zdaj dobivaš te informacije, ne? In to je nekaj, kar ti dobivaš s tem. Zdaj, če bi to recimo bilo ful dobro posnet, ker pogovori sami zase so pač eni bolj zanimivi, eni manj, ampak če bi bilo pa vse to ful dobro posnet, pa ti lahko v bistvu dosežeš to, da ljudje tebe najamejo zaradi tega dela, veš, pa tako, ali pa zaradi intervjuja, veš, in je ogromno enih možnosti, ali pa samo upozorijo, ej, mi imamo pa kle enega modela, ki je tak mal medojeno, pa dosti simpatičen, kaj pa, če bi ga mi povabili, ne vem, da bi nekaj delal z nami, veš, in je, ker, recimo, to je tudi ful pomembna zadeva v Ameriki, obstaja, je impro zelo znan po temu, da je ena taka prehodna faza, ne, in ti imaš, recimo, Second City, to je ena... Chicago, ali kot je že to? Ja, Chicago, pa mislim, da je Toronto, pa LA, pa moje tudi, to je, načeloma, v osnovi je to improvizacijsko gledališče, ampak tam noter ti tudi delaš lahko stand-up, ti pišeš skeče in večinoma, ko ti vidiš ene komike, ne, ko pridejo, ne vem, ko so bili ali na Daily Show ali SNL ali kjerkoli, so bili ljudje, ki so tam probali
In je bil impro, pa vse te zadeve so jim bile samo odskočna deska, zato da ti začnejo ljudje ta pravi denar dejati. In pa si ti itak slaven, pa dobiš dovolj denarja in pa ljudje želijo, ne vem, Netflix special od tebe, a veš. In pol je tako, pol ti bo dal spet denar za tist, kar pa ti želiš delati. In je, in ni nujno, da ti zdaj pripeleš ljudi na, na nastop, bolj je pomembno, da, da si tam zunaj, da ljudje vejo, da če boš v njegov googlat, bo pač, a ok, le, on pa to dela, nemo si pogledati, kaj, kako je pa še delati z njim. Tako da, vidim jaz tebe, veš, brihtan si. Ne, ma ja, pušni, jaz vidim sebe, stari, jaz sem star, bedna rab tazga človeka, kak sem jaz. Imajo enega ženarjanga, le, ha! Kao, jaz sem star. No, ja, ja, sem. Ne, ampak, čekaj, se pravi, kaj je tvoja trditev zdaj, Klera, da noben ne rab starega človeka? Mi to hočeš povedati? Nikakor. No, se pravi, pol načelno... Ja, v redu, sam težko sprejemam komplimente, se veš, kako je to, okay, hvala. Okay. Rok Bohinc. Da. Zdaj pa zmanj. Ne, nimi, fora tem, da prej sem tuhtu, ki si umenil te, a ni tudi Eddie Murphy nekako tle vam prilezo iz tega Second City-a? V bistvu, on, ki je bil mlad, sploh še ni bil stand-upper, ne? Čeprav je zelo malo postilil ta, te svoje prve šove, ampak on je bil improvizator, ne? Pa po Saturday Night Live, pa vse to, kaj delo. Možen, ja. Sam, a veš, SNL, mislim, da je bil SNL je bil po moja, da pred stand-upom, se mi zdi. A veš, dokar SNL ni spet, mislim, je full big zadeva, če si ti prej en navaden, običen stand-upper, ali pa improvizator. Zato je SNL big. Ampak če imaš pa ti to, kar je on naredil v Deliriusu ali pa v Roju, je pa v bistvu, ti se pa stadion več ali manj. In zato pa ti že moraš imeti ful ene slave, tako da mislim, da je bil najprej, mislim, da je šel on sam ful mlad na SNL, pa pol na to in pol od tam naprej ful enih filmov. No. Ampak ja, točno na ta način. A si se kdaj s Perico pogovarjal, ki si ga prej že omenil, da se vede nam vsem všeč, da bi ti dal kak na svet, ne? Ja. In kak na svet ti dal? Prej si bil tukaj, ne poln vseh na svetu, mislim, idej, kak na svetu to folk deli. Stari, fora tem, da folk ful malo na svetu povedla na teh intervjuji. Ja, vem, ja, sem opazil. Zelo težko je biti konkreten. Zato je, ker tudi mi ne vemo, če stočen kaj delamo. Ja. Pa tudi zdaj koncentracija vseh na svetu bi bila zelo, to je ful obsežno. Pa plus moraš biti malo analitičen. Pišite vsak dan, ne? To je, bila, to je recimo kaj ja, tako. Ja, to je definitivno, to je dober na svet, ne? Ampak, kaj veš, ne vem, ne moraš samo pisati vsak dan, moraš tudi probavati te stvari doskrat, pa moraš editati svoj material, ne? Pa moraš gledati zato, da veš, kako drugi to delajo, pa moraš brati zato, da veš, kako se to dela. Kar mi je Perica rekel je, čekaj, smo se že za, enkrat smo se pogovarjali o, v bistvu o tem o zelo osebnem vidiku na to stvar. Sem to ni, pismo, ne moram se spomniti, ampak pre enemu joke-u mi je zelo konkretno povedal, da moram dodati eno stvar, pa da da nobena beseda ni odveč, če ti naslikaš dobro situacijo in je lahko to dosti dober razlog, da imaš kakšno besedo preveč, zato da bolj opišeš situacijo in znotraj tega je še vedno love joke. Ja. Kar sem itak vedel, ampak se vedno moraš iti korak nazaj. Te osnove, kdaj pozabimo? Ne? Pa... Točno to. V bistvu večinoma pozabljaš osnove in potem delaš skozi bolj kompleksne stvari, namesto da bi se vrnil na začetek. Evo, recimo, če se sebe spomniš na začetku svoje stand-up zgodbe, ko bi si zdaj dal na svet? Se pravi, imaš časovni stroj, greš za 10 let nazaj in rečeš, bohne, zdaj lepa takole, ne? Aha, označ si, ki je punchline. Poglej, vsak sestavek, ki ga imaš, označ, ki je punchline. In če v, ne vem, v enmu ali po dveh stavkih ni nobenega punchline-a, pol to daj ven. Ali pa skrajši na to, da boš pač povedal. Več mora biti joke, no, to je fora. A na začetku si imamo ful špeha na to materiali? Samo ko? Špeh sem imel. Samo moj ta prvi stand-up je bil dobesedno, 10 do 15 minut sem govoril, pa govoril sem, tri punchline sem povedal, pa noben od njih ni bil toliko močen. Sem ful dolg sem govoril, pa kao punchline in pa sem spet govoril o en drugi temi in je... Nisem vedel, ker ti noben ti ne pove, ne, in je, jaz bi itak ena stvar, ki, mislim, ful stvari je ful pomembnih, ampak definitivno berte knjige o stand-upu. Pogled, na YouTube je zdaj ful enih video esejo o tem, kako so stvari zgrajene. Nekdo ful dobro analizira, kako recimo Louis C.K. naredi joke, ali pa kako nekje druge prikažejo v enem filmu, kako prikažejo v bistvu ta zabaven del, kaj v bistvu naredi nekaj smešen ali pa kaj tazga. Glejte te stvari, a veš, naučite se, ker vse je v bistvu zelo teorija, vse je, stand-up je oblika gledališča,
in ima določene zakonitosti, ki izhajajo iz drugih gledališč, in vedno boš ti nekje druge najdel nekaj, kar ti prav pride v stand-upu. Tako da študirite to. The best. Pazi to, Kubal je zanj šel tuk nazaj, ne? Da ni rekel, berte knjige ali pa gledajte neke analize, kako so, so super analize, by the way. Ampak je šel na komedijo dell'arte. Ja. Stari, un so, tako, ko si pol to malo pogledaš, un so fucking vse že naredil. Ja. Sem, vse. Jaz sem, mislim pa sad to itak, kaj veš, če gledaš recimo to teorijo o, o tem, da obstajajo samo sedem arhetipov zgodb ali nekaj tacka. Veš, so v bistvu vse zgodbe so bile že povedane za sam različne verzije teh zgodb. Reč pa ja, komedija dell'arte je ful stvari naredila. Mimo grede, jaz sem diplomiral iz primerjalne književnosti pa sociologije in jaz sem delal improvizacijsko gledališče v Sloveniji in tam je v bistvu tudi, jaz sem šel nekak glisko sta pregled, ki se nekak impro, ki se začne in v bistvu je tudi v komediji dell'arte, s tem, da ti so bili v resnic impro skeči na ta način, veš, da je bilo tako, okay, ti si ta, zdaj pa igraj ta, veš, pa tak ti je jasno, kaj se zgodi, ne. Tam so bili cue-ji pa karakteri, ne. V bistvu karakteri, pa pa en pride in zdaj vidi ženo, kakor je prevarala ga tako, z njim, neki. In pet minut, gremo. Ja. In vse te stvari, to so, a veš, Kobal, mislim, da je tudi zelo ta prav človek, zato je, ker če ne drugega, ima leta modrosti, pa predvsem je človek, ki je načeloma, ki je primorc in komedija dell'arte je značilna za Italijo in tam se pač itak, da to čuti. Po moje, da je kula, veš, da ti vedno iščeš nekaj izhodišča, še nekje druge, pa ugotoviš, kako so si stvari vedno zelo podobne pa zelo blisne. Vse te stvari, cela komedija dell'arte so v bistvu liki, pa neki odnosi, ne. In to je nekaj, kar pri improv vse caj delaš, ne. Lik pa, oziroma zelo velik, večinoma je na odnosu in vedno je zelo iskreno, ne. In v bistvu tis, kar se folk doskrat ne zaveda, je, da moraš ti izhajati zelo osebno iz sebe, kaj tebe mot, kaj te mot na sebi, na drugih, da je to to. Recimo, to je pa Louis C.K. Fulaba rekel, da ki je on začel zares delati komedijo, je bilo tako, da je začel črpati po sebi, da sem začel lupati in sem stvari, ki so mi bile najbolj neprijetne, on je te stvari dajo ven. Ker realno gledano, on največ govori o drkanju, pa verjetno mu ni glih ful prijetno govoriti o drkanju, ampak je to nekaj zelo intimnega, kar je on delil z nami na zelo smešen način. Viš, tako da, bote, ište vse, ište kar vas dela posebno, to hoče slišati. Naše probleme. Pa ključno je, da je smešno, če se grete stand-up, ne? Ker ja, to ne smemo pozabiti. Ja, drugače to sam na terapiji, kar tudi je stand-up načeloma. Ja, ne, ja, ne izkoriščajo za to, stari. Vsi izkoriščamo za to, vse caj, res. Jaz to, ja, samo ne priznaš si mogoče, no, tako da... Hda. In kdaj bo še v naslednjo terapijo? V sredo, to zdaj sicer ne moram, ampak v Katisarku nastopam, pa pol naslednji dan v kampusu. Hudo. Kaj imate pa gor v kampusi? V kampusu imamo pred Valentino stand-up. Ah, nice. Aleš Novak, Žan Papič, Matija Grkman. Hudo. Ej, njega sem gledal v Kamniku. Pod Belšek šola, bi zdaj lahko rekel. Jep. Pizda dober je bil. Tako vsi trije, ki sem jih tam videl nastopati, so bili cool. Razen pod Belšek, recimo, oni bo fulsta, kar je grozen. Ampak in tam... Shout out, Andrej. Fuck it, ne, kaj sem se. Ne, dejansko jih je... Tako, ta Matija, pa zdaj, če slučajno to gledaš, da se ne boš prevzel ti majhna pizdica, ampak... Ne, dobro, one-liner je. Ja, ampak tako na ta način, veš, da jih povezuje, pa da so zgodbe, tako meni je bilo prav všeč, ker sem, ker govoril Joe, ker sem videl, kako je to v Wordu napisano, veš, tako, toliko mi je bilo jasno, ampak je bil pa tam še Jan... David Klenjak. Aha, čak, to je njegov za cel ime. Ja. Jan David... Klenjak. To. On je imel pa... on ima pa osebne stari, on ima hard. Zelo osebne in ful neobdelane stvari, ampak tako material pa ideje so pa the best. Tako res, jaz sem bil prav, itak mi je bilo malo škoda, ampak se razumem, ne vem, zdi se mi, da nekdo lažji napiše eno zadevo pa oblikuje, nekdo pa teže, ne, in on nima še toliko izkušenj, ampak tako ideje, ki so bile, je bilo tako, ja, dejansko, posvojitev, to je toliko težka zadeva, pa mislim, da sta se še, ta stara dva sta se ločila in potem sem tako, fak, pa to je stare enkrat rekel, koliko sreče ima lahko en komik, da se mu toliko nesreče zgodi, veš, in sam, pa če se znaš zajebavati, pa itak je toliko težko, je to ful dober material, pa ful je osebno, pa ful je dobra perspektiva, ker ogromen ljudi se tudi lahko poistoveti s temu, kar je itak dober, sam, ja, ne smeš biti itak žaljiv, sem se po moje do sebe, bo on zelo težko, no, tako da... Ne, super sta, za začetek stari pod Belških je dobro naučil. Ja, kar v redu. No. Jaz se veselim, tako da ja, Matija bo tudi nastopil na tem pred Valentinovom stand-upu, ima 8 minut, pa jaz povezujem tam večer, zato ker to je din način, da napišem nekaj novega. tako no, to, moja, da bo kar v redu. Iz tvojega koša teh starih jokov, koliko jih še uporabljaš?
Ja, koliko se zatekaš v starem materialu? Nemščina pa kemija sta, to je še vedno aktualno. Sam stari diplomiral si že 100 let nazaj. Ja, vem. Sam to itak, a veš, spomin na, na ja, srednjo že, šolo. Ja, že, ampak to je bilo tudi dopisan. Starih ja. Zbil, da je začetek faksa, da brš. Ne, to je bilo kasneje. To je bil en izmed mojih ta prvih, ta pravih jokov. A res? To je bilo tako, ok, to bo pa, to pa takrat, ko sem ga delal. Takrat je bil recimo, bil sem na nastopu v Gromki. In ne vem, je bil open mic, ampak tako težki mi je po nastopu rekel, daj bod bolj oseben. Tako črpi iz svojih osebnih frustracij, to bo boljš. In ko sem se sprehajal iz Metelkove peš do Šiške, kjer sem takrat živel, sem razmišljal o eni stvari, ki je mene ful psihiral in sem razmišljal o starih ženskah, starih babicah. In sem prišel v bistvu na srednjo šolo in sem napisal en del tega bita, pa sem pa več let kasneje, tako 3-4 leta po temu, sem hodil v enemu drugemu stanovanju po stopnicah gor in razmišljal o tem in sem se spomnil ta drug del tega joka, tako dejansko in je bil sam, fak, to jaz lahko dam, sem zraven in je bil sam, ok, to pa zdaj imam. The best. Tako, perfugnen, až kar recimo ne pričakuješ, da boš napisal joke, sediš, pišeš, popravljaš, pa da bo rata. Ja. Ne, ne, nekaj drugega moraš delati, nekaj fakt ni čist popolnoma drugega, mislim, da sem smeti nosil in ko sem nazaj prišel, je bilo tako, fak, umlaut, to je fakt nekaj čist drugega, kar jaz mislim, da je tako. To je bil res ta prvi jok, na katerega sem imel pa tako, okay, fakt, to je pa dober jok, to sem bil ponosno lahko. Ej, kako pa skrbi za svoj arhiv? V Google Drive imam za vsak let posebej dve mapi, ena je sosed listi, kje sem nastopil, kakšen material, drugo so pa samo različne tematike bitov in to je to. Cool. A se ti zdi, da folk se zapolne tvoj set, ko nek nastopaš? Ne vem. Zato, ker sem tokrat nastopil z enim materialom v istih prostorih, da eni ja, eni ne, no. Odvisno. Itak mislim, da dost, še vedno jaz nimam to kapila, da bi me eni ljudje ves cajt hodili gledati po moje, tako da mislim, da ne. Ampak ne, do določene mere pa me, ja, ne vem. Odvisno, kaj se te dotakne. Boš zdaj kaj novega materiala imaš že za napisati, ne vem. A v svojem šihtu govoriš nater v stand-upu? Ja, moj šiht je stand-up. Ne, mislim, ok, ne dela se glih norce z improvizacije, ne rbaš, ne? Pa nagovoriš tudi, kako je bilo pač neko, spet, ogrevati neko publiko, ne? Tek joke nimaš, če se prav spomnim tvojih nastopov. Ne, Imro, mislim, Imro niti, to je preveč zaprta zadeva, da bi, preveč bi rabil, da bi to ljudem razložil, pa niti ni to. Čeprav televizija, ne? To bi pa folk zihar zanimali, kaj? Ja, maybe sam je tudi, ne vem, nisem še najdel zares nič tanzga smešenega. A se ti zdaj dogaja kaj tanzga v življenju, da bi lahko iz tega črpil material? Ja. Bravo. Ogromno enih zadev. Predvsem zelo osebne stvari v zvezi s punco. Aha. To v bistvu to, na kateri točki v življenju sem, ne, in je tako. In ja, ogromno, tudi razmišljamo o ful različnih stvarih, ne. Tudi kako gledamo, ne vem, konc koncov, ne vem, in politika, sam tukaj, to je res zdaj težko, to upam, da se bo zdaj, ker bom več razmišljal o politiki, da se bo to spremenil. Drugač pa ne vem, čisto tako, a veš, neke razmere, v katerih živimo. Pa jaz bitek bi ful rad delal tudi en tak science fiction stand-up, ali pa, a veš, da je tako, da je malo bolj, da je nekaj drugačne, da je nekaj malo bolj filmskega ali pa kaj tazga. In definitivno so zgodbe en ta dober način. Ampak recimo, če gledaš, ne vem, Perica ima ful dober, ker pri temu delfinu, ja, ja. Ker dela to sceno ja. Z majkam. Ne. Meni so te stvari kulaš, da je zvok ali pa tako, na kakršen koli drug način, da lahko pokažeš. In Perica meni ful dober zaradi tega, ker on vedno najde en nov način, kako pokazati joke. Ne. On prav želi to delati in jaz bi tudi rad, recimo, še nekakšno drug način dobil. Recimo, jaz sem to rdečo kapico, ki je v bistvu zgodba, in to mi je bilo recimo dosti zabaven, pa sem imel kao neko knjigo, pa sem bral iz tega to fake zgodbico. Pa take stvari, ja, veš, se zato tudi zelo tematsko, žanrsko, ja, veš, da je nekaj, kar, ok, to pa res ni stand-up, pa pol ne, lahko je stand-up, ne. Ja. Na ta način. Hodo. No, te več zadržavok, vem, da se tim di naprej na šiht, moraš še delati, jet, ne? Ja, ja, impro je, tako da ni zares del, sam plačen sem, sam plačen sem za to. Ne, drugače, to je, mislim, če lahko, če si plačan za stand-up ali pa za impro, to je najboljši job, ki ga imaš lahko. To je, realno gledano, spiš, malo pišeš, nastopaš in ponoviš vajo. A veš, to je, fakt, tako, komor to uspeva, mora biti, jaz mislim, da je res srečen. A si kdaj delal fucking sound talk, stari, tle ful ponovito, ne?
A veš, to, če si, je ful ponovitev. Ja, pri stand-upi. Če gledaš gledališčnike, kakor pač vadijo, vadijo in pa nastopajo predstavo razvozijo po Sloveniji, stari pri stand-upi je isto. A veš, smir vsak dan ti svoje osebne rane odpiraš, ne, če smo bili prej pri samoterapiji, in režeš na ter. Ne. Vsak dan, stari. Vsak dan. Kje boš to delal, stari? Po boje se te zmeša. Ja, ampak se, ja, veš, samo še neko distanco, ne. Kaj že čas plus tragedija je enako komedija, ne. To pa res. Ni, mislim, pa to niso tudi take zaresne rame. Se tukaj, kar sem na začetku govorila, ne, malo je tudi izmišljeno, še niso zares vse stvari tako, kar so bile, ker v resnici je bilo vedno malo bolj grozen, vedno zdaj malo bolj smešen, ne. Tako da ni čistko, pa nimam jaz feelinga, da si odpiram stare rane, no. Ampak to je bilo pa grozen. To je bilo pa grozno. Oh, fuck, kjer zaključk, stari. Jaz sem tukaj govoril o teh zaključkih, to je the best. Ej, drugač, jaz vam, ja. Jaz zdaj upam, da mi bo ratla za Valentinovo, ki imamo stand-up, oziroma pred Valentinovim. Jaz imam eno zgodbico iz srednje šole, kjer mi je ena bejba napolno strla srce. Ampak kako se je pa to zgodil, je pa hilarious. Ampak to morate prijeti gledati v četrtek v kampus. Ja. Se tako. Pravi, četrtek, to je koja, 13. Sprav 14. Ne, 13. Sprav 14. je petek. No, tako da 14. kupite rože, čokolade in ostale stvari. Pa karte za kampus. Karte za kampus, za 13. Peljte žensko ven, pa Bohinci jo bo podpisal, če prijete do njega pol. To je to. Na joške. Grozen. Hashtag me too. Ok, pustimo, dobro. Najlepša hvala. Ej, hvala tebi, Matej. Se vidimo še kdaj, pa... To je to. Se vidimo. Srečno. Čau.